Čo ti? Dobro? Ljubezen je kakor vrv. Ko se zaljubimo, si jo zavežemo okoli vratu. Ko smo prizadeti, se natrga. Ko smo razočarani, se strga. Ljubezen je kakor roža. Ko cveti, so njeni začetki. Ko raste, so lepi in srečni trenutki. Ko je brez vode, piša, trpi. Ko veni, je konec te ljubezni. Je lepa, ko je srečna in uspešna, je grenka, ko je nesrečna, žalostna. Je boleča, ko se konča. Je potrebna, saj brez nje se življenje lahko konča. Še najboljši prijatelj. Zatem pokazala, tukaj imam nalepeno srce tudi od svojega prvega. No, tukaj se začne poglavje, ki je meni najbolj pomembno v življenju. Kolizej. Kolizej je bil meni leta 2011 prelomno leto. Vsi ljudje, ki sem jih v Kolizeju spoznala, so zelo zaznamovali moje življenje. Zaradi tega sem vsakmu izmed njih posvetila eno stran v svojem zvezku, ki je še dan danes nisem napisala, ker so še vedno vsi ljudje več ali manj del mojega življenja še danes. Eli sem bila priča na poroki, Goran je moj brate iz Srbije, Slaviša je prišel v Slovenijo nazaj, je zdaj v Sloveniji, je spal v bazi. Tadej je prišel iz zapora en mesec nazaj, me je spet kontaktiral. Robi mi je prejšnji teden, 14 dni nazaj, spet pismo poslal. Je tudi moj brate, ki je zdaj na dobu v zaporu. Tako da vsi ljudje, Igor mi je podaril verižico, katero imam še danes. Prvič, ko me je videl v življenju. In potem so vsi te ljudje dobili svojo stran, ampak jaz nisem takrat še napisala. To je moj brat iz Srbije, Goran. Vsi so bili starejši, to je Igi. Danes je, ko bi rekla, ima partnerico in otroka. Potem je pa prvi članek o Kolizeju, ki je bil na RTV-ju Slovenija. Na eni... To je najboljši.